pa še drugo vprašanje je zadevalo predlog javnega zavoda RTV za zvišanje članarine oziroma naročnine. Gre za predlog, da bi naročnino dvignili za 21 centov. Pri tem bi rad povedal, da smo odločitev o tem prestavili do uveljavitve zakona o medijih. To pa zato, ker je to povezano z različnim gledanjem na to, kakšno tegne biti razrez oglaševalske pogače in s tem dohodem iz tega v proračun javnega zavoda RTV. Ne bo nobenih dvomov, to ni državna televizija, to je javna televizija, vendar je država tukaj odgovorna, da zagotavlja deloma materialne pogoje. Zato sem jaz danes predlagal, da počakamo na uveljavitev zakona o medijih. Če bi bilo kakorkoli ogroženo delovanje RTV-ja, bo vlada in enkrat je to že storila, potem ko se v prejšnjem mandatu prejšnja za to ni odločila, da za 1 evro torej poveča naročnino in je pripravljena do neke mere povečati znova, če bodo za to ustrezni razlogi. Pričakujem pa od vodstva zavoda, da bo tako kot vsi drugi proračunski porabniki izredno skrbno ravnalo z materialnimi stroški in drugimi parametri njihove poslovne politike.